V ekološki trgovini Kalček v Ljubljani pa nam je tokrat Jelena Dimitrijevič pojasnila, kako lahko okrepimo pljuča in debelo črevo. Jelena, zakaj je treba krepiti pljuča in debelo črevo v tem času? V tem času je posebej dobro krepiti pljuča pa debelo črevo, po tradicionalni kitajski medicini pa tudi po tistih starodavnih vedah. Je to obdobje, ko sta ta dva organa nekako najbolj na udaru, najbolj šibka in je treba čuvati, predvsem zaradi tega, ker se želimo pripraviti, pravilno pripraviti za zimo. In če mi pravilno pripravimo, tudi okrepimo ta dva organa, potem ne bomo imeli težav, recimo, kot so pogosti prehladi, gripe, kakšne angine, težave na splošno, ki jih tudi povezujemo s tem obdobjem oziroma z obdobjem zime. Na splošno pa bomo dejansko okrepili celotno telo. To je glavni namen tega. Kako pa jih lahko okrepimo? Zdaj obstaja veliko različnih načinov. Seveda prvo začnemo s pravilnim prehranjevanjem, s hrano, ki je optimalna prav za pljuče pa za črevesje. Vemo, da danes veliko ljudi ima s tem težave. Ponavadi se tudi kaže na različne načine, tudi recimo pri pljučih so različne težave, kot so astma, bronhitisi, pogosti prehladi, gripe, veliko sluzi se izloča. In v takem primeru je treba uporabljati hrano, ki v bistvu tudi pogreje telo, ki tudi pomaga, da se vsa ta sluz, ki nastaja, se izloči. V tem primeru je treba seveda absolutno zmanjšati ali izključiti iz prehrane mleko in mlečne izdelke. To za pljuča, to je skupina živil, ki je zelo problematična za normalno delovanje pljuč, pa tudi zmanjšati na splošno meso, živila živalskega izvora, poudarek dati na kakšni zelenjavi, sadju. In posebej moramo biti pozorni oziroma nekako uvesti več začimb, ki so posebej dobre, recimo za pljuča, konkretno hkrati, seveda tudi za črevesje, kakšen janež, koromač, potem recimo kurkuma je tudi izjemno dobra, ingver, že dober znan, cimet, hren, vse, kar nekako pogreje telo, razen recimo v primeru, ko imamo prav posebne težave konkretno s pljuči, ko je vse bolj suho. Recimo, če je suha koža, suh nos, suho grlo, suh kašelj, če recimo imamo kakšen ekcem, nasplošno, če suhost je vse povezano, v tem primeru ne uporabljamo teh pekočih začimb, ampak recimo živila, ki bolj hladijo telo, kot recimo tofu za pljuče posebej dober v tem primeru ali kakšni drugi izdelki, soje, jabolko, banana, hruške, proso, ječmen. To so taka živila, recimo, ki so v tem primeru dobrodošla. Zaradi tega, seveda, kot vsakič, ko se pogovarjava o takih zadevah, je dobro, da imamo kakšnega svetovalca, tudi recimo, če imate možnost se pregledati pri kakšnem zdravniku tradicionalne kitajske medicine, ki bo posebej znal povedati, kaj je dobro v tem primeru in kakšne disbalanse imamo, kakšnega tipa so težave, ki so povezane recimo s pljuči pa z debelim črevesjem. Seveda tudi za debelo črevo je zelo dobro, kot že imamo tle na mizici, nekaj teh živil, ki nam pri tem pomagajo. Posebej korenček, ki je izjemno dober. Jaz vedno priporočam, tudi če so težave recimo s črevesjem, da uživamo korenčkov sok, ki mu lahko dodamo nekaj klorofila, temnozelene listnate zelenjave, košček svežega ingverja ali kurkume, ki tako nekako izgleda, je zelo zanimiva. In v bistvu poudarek je tudi na taki zelenjavi, ki mogoče bolj redko uporabljamo, to je komarček ali koromač, ki ga lahko dajemo, užijemo svežega ali ga pokuhamo, dajemo kakšne solatke ali lahko stisnemo sok iz komarčka. Tako da v bistvu v tem času, ko je jeseni, tak grozdje od samega sadja izjemno dobro, kakšne fige, datli, izjemno dobro tudi za pljuča. Seveda je treba uživati, koliko se le da, recimo tudi hrane, ki vsebuje več encimov. Ne smemo pa pretiravati na splošno z mrzlo hrano oziroma tisto, ki povzroča preveč hladu v našem telesu. Tudi v tem času moramo malo več kuhati. Se pravi, se prilagajamo tistim okoliščinam, ki so odzunaj, vremenskim. Če vidimo, da je že bolj mrzlo, zdaj vemo, zjutraj pa zvečeri so zdaj že bolj mrzli, potem to nekako nakaže, da se bliže jesen in da v bistvu moramo poskrbeti za to, da se telo tudi ogreje. Na tak način, da tudi režemo zelenjavo, ko jo pripravljamo in kuhamo na večje koške, s tem jangiziramo samo živilo in s tem se dovaja več energije v naše telo in se ne hladi. Potem kuhamo dlje časa z manjšo količino vode in, kot sem že rekla, uporabljamo tiste začimbe, ki nas pogrejejo. Seveda uporabljamo tudi različna
različne dodatke, ki so zato dobri za pljuča posebej, pazimo, da je dosti magnezija, D-vitamina, vitamino B kompleksa, recimo pol omega-3 je tudi en tak pomemben dodatek, za črevesje pa itak brez probiotične kure, pa kakšnih encimov, ki bojo tudi razgradili, recimo obloge na stenah našega črevesja, so ene take stvari, ki nam lahko v tem primeru pomagajo. Normalno, znižujemo stres, se sproščamo, zaradi tega, ker tam to obdobje, ko krepimo pljuča pa črevesje, debelo črevo, v bistvu traja tam nekje do novembra in v tem času se vse nekako umirja, se ponotranijo stvari, se nekako tako poglabljamo vase, so taki bolj nežni tudi odnosi, komunikacija, tako da na to tudi ne smemo pozabiti. Kaj pa črevesje, Jelena? Ja, črevesje je najbolj občutljiv organ v našem telesu in vemo, da veliko ljudi s tem ima težave, ponavadi se tudi kažejo težave v smislu napihenosti, krčev, različnih bolezni, kot so kronova bolezen, celiakija, ulcerozni kolitis, različna vnetja, ki se pojavijo na tem predelu. S tem to pomeni, da je tudi imunski sistem v težavah, ker vemo, da je največji del sedeža imunskega sistema pravo v črevesju, tako da v bistvu moramo krepiti še ta organ, ki je tudi povezan po tradicionalni kitajski medicini, sta oba povezana, to je yang organ, pljuče pa so yin organ in v bistvu jih krepimo, oziroma težave, ki se tudi pojavljajo, so tudi različne, povezane tudi z alergijami, ker če imamo težave s prebavnim sistemom, ponavadi imamo tudi težave z alergijami, ampak kot sem že omenila, vse tiste stvari nam lahko pomagajo, da krepimo hkrati in pljuča in črevesje in če naredimo ene take kure, individualno tudi zastavljene, potem si lahko vse dobro in pravilno pripravimo za zimo.